Vsekakor je odprtje trgovine, čeprav, kot ste rekla, trgovinice izgleda majhno, pa vendar le pomemben prispevek, ne nazadnje tudi k ozaveščanju pomembnosti prvič potencijalov, ki jih univerza lahko ponudi, kajti zagotovo bomo tukaj ponujali visoko kakovostno hrano, pridelano na ekološki način in s tem pokazali potencijal, ki ga fakulteta ima tudi v svojih posestvih, torej nekaj, kjer lahko ljudje spoznavajo proizvode, se nekako tudi zanimajo za sam možnosti, ki jih fakulteta je ponuja, potem pa obiščajo seveda tudi lahko Meranovo, lahko torej tudi druge lokacije fakultete, na katerih lahko pridobijo še več tovrstnih živil. Je pa današnja otvoritev tudi simbolnega značaja, kajti to pomeni, da se tudi mesto Maribor širše zaveda potencijalo lokalnih, ki jih ima ne samo naše fakultete oziroma univerze, ampak tudi lokalnih proizvajalcev, ki jih ne nazadnje v našem okolju in tudi v Pomurju ne manjka in ki zagotovo pridelujejo zelo kvalitetno hrano. Mislim, da je to eno pomembno sporočilo, ki ga danes dajemo v javnosti.